Dobar dan. Kampa pridemoće u sakpu sa di 300 sadnih drevesa u slevini. Kam pa pridemo? Kam to pele? Če 7 let. Če vsak izmed nas posadi 300 sadnih dreves, katerih je tudi zakoniti lastnik, kam pridemo? Čez 7 let. Če vsak to naredi. Kam to pele? A ste že slišali za definicijo raja? Sadna drevesa, kamor stopiš, kamor greš. Če vsak posadi 300 sadnih dreves v Sloveniji, se Slovenija spremeni v definicijo raja. Tako enostavno je to. V definicijo raja, kraja, prostora, kjer je vsega v obilju. Če posadimo 300 sadnih dreves, vsak, je čez 7 let, čez 7 let, čez 7 let v penzionu. Ne verjamete? Ne verjamete? Pol pa naredite, pa rečete, da ne drži. 300 rastlin. Lahko je tudi zelenava, zelišča, čaj. Preverite, pa rečete, da se ne da. Najprej preverite, čez 7 let se poglaste. In mi rečete, ti si pa pameten. V redu.